Od zadnjega video prispevka, v katerem smo preverili trg grafičnih kartic, je minilo že skoraj leto dni. Čeprav je bilo 2017 glede izidov dobro leto, smo še kako opazili vplive zlate mrzlice in obsesije s kopanjem kriptovalut. Za AMD je prišlo še do hujšega navala kot med kraljevanjem 7900 in R9 seriji in tokrat ni bila varna niti Nvidia s svojimi srednji in više cenovnimi karticami. Zgolj vstopni rang obeh konkurentov je ostal nedotaknjen, saj ni prinašal nobenega omembe vrednega dobička. Norija še kar traja in se zna s potencialnim padcem vrednosti kriptovalut hitro končati, a z novim prispevkom ne mislimo več odlašati. Dajmo najprej omeniti par novosti na trgu. Na policah smo v začetku junija dočakali težko pričakovano GTX 1080 Ti, ki sam štejem za prvi približek 4K kartice. V višjem segmentu je AMD izdal tudi težko pričakovano Vego, iskreno povedano in ni uspelo upravičiti pričakovanj, saj se je izkazala zgolj za odgovor na že dobro leto stari GTX 1070 in GTX 1080. Vseeno kartici veljata za suho zlato med kopači kovancev. Še ena zanimivost v nižjem delu višjega segmenta je dospela proti koncu leta, ko smo si ogledali nekoliko okrnjeno in cenejšo različico GTX 1080 z imenom GTX 1070 Ti. Ena izmed večjih razlik je količina CUDA jeder, saj jih ima GTX 1080 2560, GTX 1070 Ti 2432, GTX 1070 pa 1920. Še ena razlika med prvima je, da ima GTX 1070 Ti vgrajen GDDR5 namesto GDDR5X. Njen izid je bil tudi zelo kontroverzen, saj je Nvidia partnerjem prepovedala tovarniško navitje kartic in tako imajo vse takt jeder omejene na 1607 MHz. V sreči jih lahko navijemo sami, prenovljen vodič, na to temo pa bomo kmalo izdali tudi mi. Gremo se najprej ogledati najnižjo kategorijo in kaj v njej sploh lahko dobimo za to nizko ceno. Pogosto zelo popularni najcenejši vstopni kategoriji smo izbrali cenovno ugodno rešitev, ki bo vsaj zadovoljivo zmožna poganjati tudi najnovejše AAA naslove. Zmagovalka je Nvidia GT 1030 z 2 GB GDDR5 pomnilnika, gre še za eno novo Nvidijino kartico, ki je izšla sredi letošnjega poletja. Za ceno okoli 70 evrov ponuja veliko in tako cenovno kot tudi po zmogljivosti nekoliko prekaša neposrednega AMD-evega tekmeca v obliki RX 550 in se pravzaprav obnaša zelo podobno kot starejša GTX 750. Za igranje AAA naslovo bo vseeno potrebno kar precej spustiti nastavitve, saj bo v njih na Full HD rezoluciji in srednjih nastavitvah zmogla okoli 30 do 50 sličic na sekundo. Za več zmogljivosti se lahko ozrete porabljenih GTX 950 in GTX 960 za okoli 100 evrov oziroma prvo še kakšnih 20 evrov nižje. Vseeno je GT 1030 nesporna zmagovalka v najnižjem ranku, saj vstopnega ali budget igričarja ne bo razočarala, vsaj dokler so pričakovanja realna glede na ceno. Ok, pridemo zdaj na prvo kategorijo, ki omogoča dokaj gladek gaming na Full HD rezoluciji in ki še vedno uspel stati dokaj cenovno ugodna. Glede na zmogljivost sicer ne omogoča najvišjih nastavitev, ampak gre za rešitev za nezahtevne igričarje, ki da več na igranost kot na grafiko. Še februarja bi v tem rangu priporočal RX 460, a situacija se od takrat nekoliko, lahko rečemo, začinila. Tako sta se tokrat tu spopadli RX 560 in GTX 1050. Kartici sta po zmogljivosti dokaj identični, v nekaterih naslovih zmaga ena, drugič druga, ena ima dvakrat več grafičnega pomnilnika, druga ima nižjo porabo in temperaturo. Če imate FreeSync zaslon ali pričakujete razvoj DirectX 12 cene, vsekakor raje vzemite RX 560 z 4 GB GDDR5 pomnilnika in nič ne boste zgrešili. A naša zmagovalka vseeno ostaje GTX 1050. Na njej bo preverjeno možno gladko igrati vse AAA naslove na srednjih do visokih nastavitvah in s 75 W porabe se tudi napajalnik ne bo preznojil. Še ena dobra stvar za nižje cenovne sestave je, da mnoge različice ne rabijo 6-pinskega priključka, saj se napajajo samo iz PCI Express reže. Če k temu prištejemo še nizke temperature in tiho delovanje, je glede na cilj tega cenovnega razreda zmagovalec jasen. Tukaj pa se prične špekuliranje in kot sem že na začetku menil zaradi rudarjev. Napisi o razprodanih RX 570 in RX 580 prekriva skoraj vsako trgovino, ampak vseeno, če kakšno dobite po koliko toliko konkurenčni ceni, se jo vsekakor splača nabaviti, se lahko še vedno zlahka poturite kopaču, če z njo ne boste zadovoljni.
A ker govorim na splošno, mi ne preostane nobena druga možnost, kot da za zmagovalca tu proglasim GTX 1060 in sicer 3 GB različico. Ponuja fantastično zmogljivost in konkurira predhodnici GTX 980, vendar nekoliko skrbi odločitev za zgolj 3 GB grafičnega spomina, saj se zna v nekaterih naslovih to poznati. Zdaj, če vas to skrbi, se lahko še vedno nabavite 6 GB različico, a ta je dražja za kar 50 do 100 evrov. In to kljub temu, da je poprečno zmogljivejša za manj kot 10%. Na tem mestu moram tudi pokritizirati Nvidia, ker kljub imenu pravzaprav ne gre za identični kartici in vseeno bi zmogljivejši bolje pristalo ime GTX 1060 Ti. Torej, ne glede na to, če izberete prvo ali drugo, bo verjetno samo umevno, da boste zmogli na Full HD gnati na 60 sličic, vse razen res najbolj neoptimiziranih naslovov, samo umevna pa je tudi skromna poraba. Napetost se stopnjuje, tempo narekuje, AMD-jev nabojo vedno bolj zmakuje. Izbira tudi tukaj, saj je trenutno ni težka, čeprav občasno tudi Nvidia kartice niso dobavljive. V bistvu imamo zaradi razprodane vege na voljo samo GTX 1070 in inferiorno GTX 1080 v obliki GTX 1070 Ti, ki je poslednji prišlek na trgu v letošnjem letu. A ker jo lahko še vedno navijamo sami zaradi zmedenih cen in slabe dobavljivosti postane zmagovalec v tej kategoriji. Po zmogljivosti je za dobrih 15% hitrejša od GTX 1070 in za 10% počasnejša od 1080. Zaradi že omenjene problematike so cene ponovno porasti in nič neobičajnega ne bo, če boste morali za zmagovalko iz denarnice izvleči tudi do 550 evrov. Vseeno bo vaša igrana izkušnja tudi na višjih ločljivostih odlična, čemur pripomore tudi 8 GB grafičnega spomina. Kljub zmogljivosti pa bo zaradi nizke porabe ostala tiha in hladna, vsaj dokler si jo ne omislite v prenosniku. Na prestolu Nvidijino dominacijo zaključi GTX 1080 Ti, ki na trgu nima konkurenta z rdečega tabora. Gre za monsteriozno kartico, ob držanju katere Bingen oziroma število sličic ob igranju zrasti tudi največjemu softiču. Prestiž ni poceni in za njo bo potrebno odšteti 850 evrov, za kar že samo po sebi dobite spodoben gaming računalnik. Vendar, koliko je budžeta dovolj oziroma hočete najdražjemu ali najdražji dati nepozabno darilo, poglejte v to smer. Tako pa je za nami prenovljen priročnik za nakup nove grafične kartice. Večkrat sem omenil, da je trenutno obdobje neprijazno do kupcev novih grafičnih kartic v srednjem in višjem rangu. Seveda bo po predvidevanjih situacija do padca vrednosti Bitcoina ali izida zmogljivejših mining kartic ostala znotraj bermudskega trikotnika, a potem si lahko obetamo precej drastično znižanje cen rabljenih grafičnih kartic. Tako da, vkolikor si želite nabaviti kartico v tem rangu, se vsekakor splača počakati ali pa poseči po rabljenih primerkih.